Dober dan, od srede do srede, kolega Markeš. Živjo, zadnjič da. Letos sva v studiu. Dej, drugega kot, da delava bilanco, da ma ne ostane. Pa začniva na domačem, notranjepolitičnem, gospodarskem, socialnem prizorišču. Ena od stvari, ki se vidi za Viona, je dinamika, da tako rečem, menjav v vladi. Ne? Spravi, ministri in ministrice so morale vladni kabinet zapuščati, bi rekli, kot po tekočem traku. Kaj nam ta dinamika pove? Le začniva pri Homeri, ne? Prosi, ureva dni je stare. Dinamika nama pove to, oziroma nam je povedala, da je takrat premier Golob prišel v eno alfa stanje, v katerem je menedžiral. Ne? Se pravi, da je kot v podjetju zahteval rezultate, povedal, kako bo in tem ustrezno ukrepov, če ni bilo tako, kot si je zamislil. Ne? Nekak je pozabil na političnost, bolj je šel na menedžerstvo in se temu ustrezno zapletil. Zapletil se je že pri... Ja, mislim, da vlada je pa zgledala kar nek tak beta projekt. Ne? Beta, se pravi... Ja. V računalništvu je beta tist, ki daš ne, na trg, zato da ljudje malo sprobajo, šele potem pa zares začneš. Ja, v resnici se je izkazalo, ne, da je obrusil se je. No? Obrusil se je do točke, ki... Kaj, obrusil? Obrusil. Obrusil, ja. Obrusil se bo letos na volitvah, zelo ja. Naslednjem letu. Obrusliti se, ja. To bo zanimiva javno mnenjska anketa, pravzaprav. Ne? Mislim, zna biti tudi kadrovska, ne? Veš, če drži, ne, da se kakšni kadri iz vladajoče koalicije vidijo obrusljene, ne, se ja. Pravi... imeti novo službo v Bruslju. Ja. Zdaj tako, bilanca vseh teh metod je pač javnomnenjski propad. Ne? Zdaj, kar ne pomeni, da je stvar končana, pomeni pa, da je v tem letu očitno nekaj ni šlo tako briljantno, kot je bilo mišljeno, glede na izjemen volilni rezultat, izjemen potencial, ki je ta rezultat. Ti meni nekaj povej. Ne? Jaz sem s tem javnim mnenjem, javno mnenjsko podporo, ves čas nek tak ambivalenten odnos. Ne? Pač ja, ne? Kot tudi po moje izobrazbi, ne? Kot sociologa, Me zanima, ne, pač kakšni so javnomnenjski trendi, pa kakšne so podpore, pa gor pa dol. Ne, bi me zanimalo tudi, kako se to glede na kakšne druge vrednote odraža. Ampak ne, ta imperativ, da je treba imeti na konc meseca za pol pike višjo javnomnenjsko podporo, mi pa meji na blaznost. Ja, se maš... ne, a veš, mislim, tis javnomnenjske ankete diktirajo, kaj bojo politiki počeli. Ne? Mislim, zmišljujejo si v kabinetih, kaj moramo mi narediti v naslednjih 14 dneh, kakšno potegavščino moramo narediti, kakšen specialni efekt moramo narediti, ne? Da nam bo javnomnenjska podpora narasla za pol pike. Ja, če ti pade za polovico, ne, pa to že je ne alarm. Ne? Če ti... pa da je podpora. Se može pač mogoče vprašati, zakaj ti je padla, pa pri kom ti je padla. Kar je premijera Goloba neslo v tem zadnjem letu, je bilo pač to, da je on mislil, da več svojih podpornikov ne rabi, da on lahko izbira teren, na katerem se bo dejstoval. Ne? On se lahko dejstvoji na terenu, za katerega je bil izvoljen. Izvoljen je bil z zelo jasnim mandatom, pa zelo jasnimi pričakovanji. Ne? Tako enfah je to. Sve in, ko prideš v veliko... Ne, veš, kaj, tukaj se ne moram strinjati. Meni se zdi tako, kada je javnomnenjska podpora padla ravno zaradi heterogenih pričakovanj. Ne, veš, eni so to pričakovali, drugi so to, tretji so pričakovali, da bomo imeli, ne vem, nov jedrski rudnik. Ne? Jaz mislim, da ne. Jaz mislim, da je javnomnenjsko podporo zgubil, zato, ker v enem letu reševanje zdravstva ni rešil nič, zapravo pa še 200 milijonov. Ne? Prvič, drugič, pričakovali so, da bojo učinki te prejšnje vlade, ne? Ki so v javnosti rezonirali kot zelo slabi, pogubni in grozeči, niso bili neutralizirani. Ne? Samo nacionalna televizija se je eno leto kopala v lastnem gnoju in znoju, če tako rečem. Ne?
S tem, da bo še vsaj leto dni trajala finančna sanacija, ne, kot kaže. Jaz bi rekel, da naj dve, ne, zato da tistih 100 ljudi, ki nič ne dela, pa so bili politično odstavljeni, ne, na človeški način nekako zorganiziraš. Ne, ali se pogovoriš, pa rečeš, naj grejo lepo domov, ne, ali pa naj začnejo delati ali nekaj, ne, da ne brutalno posežeš v plače, ker to so bile politične čistke, to je vse res, ne, ampak ne naredijo vendar na črtu, tem je vic. Ne. In med tem je treba to sfinancirati, ne, pa da se prepuščajo gladiatorskim igram znotraj hiše. Ne. To je en lep primer, ne. V zdravstvu je še lepši in še hujši primer, potem pa kar tako, ne, mislim, dobro, jaz osebno sem prepričanja, da prvo, kar je, ne smemo jeti spet padati na novo past, da gremo reciklirati nove obraze, ne? Ker pač glob je nov obraz. Ne? In tako kot ta novi obraz je produkt kadrovika, ki se mu reče, ja, že se ga je on naredil. Ampak zdaj v zadnji že stoji Logar v vrsti in nabija apetite, oziroma nekdo nabija apetite, da bi pa on bil novi obraz, zato da bi v zadnji stari procesi tekli. Neke dogovorne ekonomije, na koncu stavili veliko koalicijo med SD pa SDS, ne, to je v igri. Pač jaz mislim, ne, da je treba ta krok presekati, 30 letni večno kreiranje novih obrazov in preprosto spelati eno bazično nalogo za ohranitev javnega prostora v smislu zdravstva, ne. Ne pozabiti šolstva, ki se bo znašlo na udaru, to, kar zdaj vidimo v Ljubljani, a ne, da se demontira mreža javnih vrtcev, je silno grozeč indikator za naprej. A ne. Ne poslušanje ljudi, ki o tem nekaj znajo povedati, ki so strokovnjaki. A ne. Ljubica Marjanovič Umelj, ki je takrat povedala zdaj, a ne, kako narobe je to, kar počnejo tukaj v Ljubljani. Skratka, ohranjanje javnega prostora. In da dokler Robert Golob izredno še govori, da se bo temu posvetil, pa da mu je zdravstvo prioriteta tega mandata, ne, čeprav zvito reče, vendar v dveh mandatih, ne. Ampak dokler še to govori, hkrati je pa jasno, da vsi drugi bodo pa zdravstvo takoj odprodali, sprivatizirali in ga poamerikanizirali, potem je treba Golobu dati šanso. Ne? To je moje mišljenje. Še eno. Nadaljevati to ti šanso. Ti praviš boljš Golob v roki kot oru na strehi. Ja, definitivno. To, kar se z Logarjem obeta, je ultimativna prevara, ne? V mojem pogledu analitskem, potem, kar vidim, kaj se je v Sloveniji že dogajalo. Prej si omenil SDS. Ja. Ne? Kje vidiš indice za to veliko koalicijo, za to... A sližiš na ime T6? Poznam jaz T6, ja. To je to, ne? Samo ja. Da si z tega narediš celo državo. Ja. Ne, veš, kaj prej si rekel hkrati, ne, da je treba ven iz tega začaranega kroga. Ne? To, ja. Veš, ta koalicija, ne, je nekaj, kar se v 33 letih obstoja te republike, ne, še ni zgodil. Ne? Razen, ne, zakulisno pri fenomenu, ki si ga pravkar omenil, ne, ta ja. Šest. Ja. A bi to bil preboj tega začaranega kroga ali nova spirala tega začaranega kroga? To je formalizacija začaranega kroga, ki ga vsi je zanimivo imenujejo strice iz ozadja. Ne? Vsi. Dvojni. Janša je govoril o stricih iz ozadja. Pahorjanci? Pahor je govoril o stricih iz ozadja, Cerar je govoril o stricih iz ozadja, celo Golob je govoril o stricih iz ozadja, pa nikoli jih ne imenujejo, ampak o tem se pogovarjamo, namreč o tem, da demokracije nismo nikoli formalizirali pač do take mere, da bi bila prebojna, da bi lahko prebila te začarane kroge, ki traja že za 80-ih let naprej. Ne? Be ti veliko demokracije pričakuješ? Zelo veliko pričakujem, zelo veliko smo v to vlagali, praktično vse življenje in konec koncu tako piše v ustavi. Jaz sem pa človek, ki se drži pravil. Ne? Ta pa tvoj politični realizem pa... Moj politični realizem mi govori, da ne ga ne poslušam. Ok, v redu. Zato, ker je iluzija vedno boljša kot pa resignacija. Dobar. Če dava malo kredita sedanji vladajoči ekipi, ne? Mi zdi tako, neki minimalni signali se sicer dal o detajlih zelo veliko govoriti in to zelo kritično, ne? Ampak minimalni signali mi pravijo, ne, da
ko gre za mednarodno situacijo v Palestini, Slovenija nekje do neke mere zastopa, stoji na pravi strani zgodovine. Ja, jaz mislim, da je. Ja? Ja, jaz mislim, da je. To, jaz še več, mislim, da je to, kar se zdaj dogaja v Palestini, res zgodovinsko in da, bo, da se bo civilizacija zlomila v smislu, a veš, prej izprašati, bo treba spet, kakšne so sploh konture moderne in pa razsvetljene države. Ja, velike besede uporabljaš, civilizacija, ne, ne. Da se lomi. Ja, jaz mislim, da se lomi, mislim, govorimo o moderna civilizacija. Mm. Moderna civilizacija oziroma moderna država, moderna družba se lomi na tej točki, zaradi tega, ker ne pozabiti, ne, da, da je največja izvoznica demokracije Združene države Amerike omogočila, da je 500 njenih bomb padlo na Gazo in to nevodeno. Ne. Tako, pade kamor pade, 6000 otrok so pobil, 20000 ljudi je mrtvih, ne. Pričemer še enkrat, ne, da ne bo nekakšne pomote iz kakšnih opazovalnic, ne, monitoringov, ne, Hamas je zločinska organizacija, kar se tega terorizma tiče, smo stvar razčistili. Ne. Ampak to, kar je Amerika zdaj naredila, ne, ne samo, da bo, da bo preobrnilo se pravi, potek svetovne mednarodne politike v tem smislu, da je neka avtoriteta padla in se delegitimizirala, ne, padla bo v bistvu teža na Evropsko unijo, ki bi morala vzdržati moderni princip. Pa ga ni. Prvič, pa ga, ja, ga, ga ni, pa ga še lahko. Mislim, nika še popolnoma zavozila, ampak... Ma lej, dve državi v... Ma nekaj podobnega kot, kot, kot Golob, ne. Ma še, rečemo, da popravo ni spitno, če tako rečemo. Mislim, tako, kaj jaz gledam Evropsko unijo, veš, je, je globoko razklana in, veš, imaš zahod Evropske unije z Portugalsko, Španijo, Francijo, Belgijo, ne, ki recimo v, v Združenih narodih na generalni skupščini zahteva prekinitev ognja. Ne? Ja. Ne, imaš pa mencajočo jedro z Nemčijo, Nizozemsko, Poljsko, še kom, ne, ki, ki se vzdržujejo pri glasovanju. Ne? Slovenija je v prvi skupini. Ne? Ja. Ne? Pa imaš pa nekaj, če se res ne razumem najbolj, to je pa Avstrija, pa Češka, ki pa nasprotujeta tudi prekinitvi ognja, oziroma pobudi za prekinitev ognja. Ne gre mi. Ne, se, to nasplošno ne gre. Mislim, to je standard, ki spreminja potek, se pravi, definitivno bo na tem padla Amerika, če mene vprašaš, to, to si upam napovedati, ne? Ker to, kar je Biden je pripelil ne sam svetovno, ampak svojo lastno notranjo demokracijo pri točko zloma. In poklon odkoli koč volitve Trumpov. Ja, ne, ampak zdaj tako, ne, ti domnevaš, da ta imunski sistem ameriške družbe, ameriške skupnosti, ameriške države, ne, ki ga predstavlja sodstvo, še lahko zadeve obrne. Je na preizkusu, predvsem pa vso energijo porabil za, za lastni metabolizem, ne, ne bodo pa več mogli izvažati demokracije nikomor. Predvsem neprepričljivo. Ko so napadali Irak, ko so ropotali po Afganistanu in vse te zadeve, so, so vedno vzdržvali nesporazum, po katerem so rekli, se mogoče pa je, čeprav ni najbolj primerno, ampak ne, branijo demokracije in podobne stvari. Ne. Tukaj ni več. V, v Palestini... Slabš bi bilo, če nas ne bilo tle. Tako. Recimo, v Palestini ni več dvoma. Mm-hmm. Sploh ni več dvoma, nikakršnega. Tukaj gre za podporo na Netanjahujevskemu genocidu v najslabši obliki, ne, v, z, z izgovorom proti terorizmu. Ne. Tako nekoč iščejo antraks, kaj ga nikoli ne bodo najdeli. Ne, tako kot po... Po, po Iraku. Tako ne. Ja. Ja. Dobar, šla sva mal po svetu še, ampak mava, mava paradoks oziroma zdaj kontrast med zadevami v, na Bližnjem vzhodu in situacijo Ukrajina-Rusija. Ne? Mhm. Se pravi, pogled na ukrajinsko-rusko vojno, rusko invazijo na Ukrajino se z dogajanjem v Gazi spreminja. Ja, sej, to je Janša pravilno lociral, ne prvi, ampak lociral je pravilno, kot da je na, na javni televiziji povedal, kdo najbolj profitira od tega, ne, Iran pa Rusija. In interesantno je to, da Rusija, ki ima predsednika obtoženega za vojne zločine, ne, pred Haškim sodiščem, ne,
dobro pričakuje, da se v nekaj podobnega zgodili z Netanjahujem, ne, pa se očitno ne bo. In v tem je ta hipokrizija, in v tem demokracija pade. In očitno je, da se je bistveno povečal šanse, da bo na koncu dobil, kar je od Ukrajine pričakoval, da bo ohranil Krim, da bo dobil Donetsk in Lugansk. To je kar očitno, da bo dobil, zaradi tega, ker ameriška podpora Ukrajini je splahnela, ne, Biden je praktično še edini, ki jo hoče, v kongresu več nikogar ne prepriča, če pride Trump, bo pa definitivno podprl vsaj deloma Rusijo oziroma Putina, ne. Iz takih ali drugačnih razlogov, ampak on je že takrat bil do Putina strašno prizanesljiv. Marcel Štefančič je napisal, da je Zelenski vojno proti Rusiji izgubil v Gazi. Možno, ja. Je možno. Je možno, da bo prišlo do, mislim, na prvo žogo ja, na drugo se bo pa tista hipokrizija sveta pokazala z dolgotrajnostjo vojne, se bojo pa možnosti tudi zmanjšale v Evropski uniji. Ne? Ti samo poglej, recimo Janša, ki si je pridelal ten spomenik, manda v Kijevu, ne? Prvoborec, ne, je šel tja z vlakom, še v času prvih napadov vojne in tako naprej. Ta trenutek daje prav Orbanu, ki odreka pomoč Kijevu. Ne? In ta hipokrizija, ne, ki so na začetku poskušali pokazati, da je Putin ne vem kakšen zločinc, na koncu koncev izkazuje, da je treba odnose več ali manj v prihodnih letih normalizirati, da pridemo do pocen plina nazaj. Ne. Podnebna agenda itak več nešteje. Cinizem. Cinizem, totalen cinizem, vse je tako pravim, da bo prišlo, to bo obdobje preizpraševanja, ne, če sem super volilno leto, naslednje leto. Ne. Evropska unija se bo na novo volila, vse skup bo šlo očitno bolj v desno, ampak ko bo vse skupaj šlo bolj v desno, se bojo problemi še bolj zaustrili in se bo pojavila potreba potem, da to desno še bolj priznava Evropsko unijo, če ne bo samo razpadla. Je, pri bilanci gre za to, da sta leva pa desna stran morata se ujemati, ne? More biti, ne? Če mi dva delava bilanco. Ja, ponej pa se, vendar. To, kar ti praviš, ni... To, kar jaz pravim, je to, da je v Sloveniji takole, ne, zaradi tega, ker ti imaš danes recimo stranko Levica, ne, ki je tukaj, imaš vse neoliberalne tendence, ki so tukaj, ne, se pravi, je treba tako narediti. Ne, ena Levica, ki je nepomembna mala strančica, je alibi vsem, ampak dobesedno vsi jo pluvajo in ščuvajo, ne, ker so naredili tudi veliko neumnost s tem štempljanjem in tako naprej, ampak, kaj veš, dolgotrajna oskrba, socialna, zauzemanje za zdravstvo in tako naprej. So pa nekatere stvari, ki jih vsaj ena stranka pravilno govori in imaš vtis, da celo tako misli, ne, pa hkrati imaš vtis, da tega niso sposobni zagotoviti, ampak da on že šteje to, da je nekdo glas vesti na naše družbe oziroma civilne družbe ali pa če rečeš, ljudi, ki še niso obupali nad tem, da bo prišlo do reuspostavitve javnega zdravstva tako, kot je treba, da bo prišlo do obrambe javnega šolstva tako, kot je treba. Ne. Na koncu koncev, jaz mislim, da se bo to leto vrtelo v znamenju opolnomočenja civilne družbe, ker mislim, da bo morali priti do referendum okolo zdravstva. Kolega Markeš, dovoli, da najno debato končam s tem, da tebi voščim srečno novo leto, enako pa želim najnim gledalkam in gledalcem srečno naslednje leto.